Živijo Slovenci. Dnevnik 21.10.2017, ura je 10.39. Zdaj bom naredil posnetek, potem grem pa na policijsko postajo Kranj, kjer bom prijavil hekerski napad in kršitev ustavnih členov. Varstvo osebnih podatkov, 38. člen, Republika Slovenija. Zakaj? Zato, ker imamo diktaturo komunistov od Bašov. 38. člen, pa 37. člen. Varstvo tajnosti pisem in drugih občil. A jasno? Približno tako izgleda naša država, kakor tale ustava. V redu? Evo dokazi. Včeraj, 5 minut do polnoči, so napadali Facebook stran Rodovni vrtičkarji in so mi poenostavili, so nam poenostavili jezik v arabski jezik. Ne? To so te udbovske finte hekerske. Evo tle dokaz. A je arabski jezik? Je. V redu? Gremo naprej. Dokaz, številka 2. Izklop klepeta. Telekom je odgovoren za to. Tukaj spodaj imate, vidite. Klepet disconnected. Včeraj, danes zjutraj je bilo posnet. 1:47. V redu? Se pravi, Telekom mi ne gaja. Tukaj imamo optično linijo. GVO se vsak dan prevaža tukaj po Besnici gor pa dol. Jasno? Dokaz številka 3. Poverilnica, moj računalnik. Poverilnica, evo, tle imate. Vsak dan se mi nekdo priklopi na računalnik. Splošna poverilnica. Tukaj spodaj imate, lej. In potem kliknem tole in jih odstranim. Se pravi, en z računalnikom vdira na daljavo z Wi-Fi-jem v moj računalnik. Dokaz številka 3. Ta je že 4. Evo, Bobiča bomo malo zmanjšali. Bobič itak legenda. No, je ta filmček je tudi na Rodovnih vrtičkarjih na YouTubu. V redu? Ugasnem? Naslednji dokaz. Erjavec v Rusiji tudi o arbitraži. Kakšni arbitraži? Govoril je z ministrstvom za obrambo in z ministrom za telekomunikacije. Tlele imate članek, dnevnik. Erjavec v Rusiji tudi o arbitraži Agrokorju. Zakvaj šel kje? Z ministrom za telekomunikacije govore, evo. Gospodarski interes Rusije so zaznali tudi v agenciji Spirit, kjer je do prihodnjih tednov v Moskvi vodili delegacije slovenskih podjetij Artstur, Xlab, FMC Group, VPD ter fakulteta za računalništvo in informatiko v Ljubljani. Zaprosite še v ruske hekerje, da nas bojo zajebavali tlele. Jasno, Erjavec bo šel tudi v zapor. A vam je jasno, kva se dogaja v Sloveniji? Komunisti od Baši hoče narediti tretjo Jugoslavijo, isto se dogaja na Hrvaškem. V redu? A je to jasno zdaj vsem? Še vam ni jasno, v kakšni državi smo? Ni vam še jasno? Kaj moram še... Zdaj bom šel na policijo, bom zapisnik prinesel, bom pa še to posnel. Zbudite se!